Tokrat sta se v Dolenjskem muzeju predstavila belokranjec Toni Gašperič s svojo zadnjo knjigo Njen zlati nasmeh in Branko Babič z razstavo karikatur Nič se ni spremenilo. Ker smo zadnjo knjigo humorista iz druge strani Gorjancev že predstavili, se bomo tokrat bolj posvetili karikaturam Branka Babiča, ki so nastale med leti 1975 in 1991. Babič, danes že karikaturist v pokoju, se še vedno posveča enemu svojemu hobiju, in sicer fotografiji. Kako se je pa razvila ideja za ta večer? To je en tak obšankski pogovor z Tonijem. Ne? In več sva pila, več idej sva izdelala in onda smo povedali, zakaj pa ne bi enkrat naredili nekaj skupaj. Ne? Sodelovala sva prej, beseda je nanesla besedo, videl sam njegovo predstavitev knjige, i onda je, tu je normalno na to sprejel ravnatelj muzeja, Zdenko Picelj, kod eno popestritev standardnih teh otvoritev razstav. In tako je pravzaprav prišlo do tega. Ne? Babičeve karikature so bile sicer objavljene v različnih časopisih in revijah. Pa karikature so, ja sem iz delovske družine in kot tak majhen človek sem gledal življenje. Všeč mi je pa bilo to, ko sem prišel iz čisto drugega okolja. Tele sem možda lažje opažal neke reči, ko so ljudem bile tele vsakodnevne. Ne? In tako pravzaprav. Najveć sam sodeloval s Dolenjskim listom, s urednike, ki so bili v teh časih. Njime pa sem to ustrezalo, ker prejšnji sistem je zelo rad videl, da narod ima ventile. Kod Nela Eržišnik, Jaka Šraufenciger, pa čez karikature je dovolil sam sebe kritizirati. Ne? Z nekimi omejitvami. Ne? Danas je pa omejitev preveč. Pomenljiv je tudi sam naslov razstave Nič se ni spremenilo. Odkrit povedan, to smo dali zaradi lepšega, se je spremenilo na veliko slabše. To ne pomeni, da mi je žal starih časov, no v enem primeru. Vse sem bil proti urem sistemu. Ne? Medtem, da bomo pa tako zafurali veselo, tega le edino. Nisam upal, ne? Mislim, upal sem, da bo boljše. Dobra karikatura pa je vse prej kot samoumevna stvar. Kakšen je recept za njen uspeh? Predvsem malo kurajži, ko vsaka karikatura je kritika nečesa. Pa je namera, koliko smeš jet v kritiko, koliko preneseš pol reakcijo do drugih. To je vse. Sicer pa imajo menda fotografija in karikature veliko več skupnega, kot bi to lahko pričakovali na prvi pogled. Pa zadnji pano je, tam je nekaj fotomontaž. Ena od njih je nastala eno uro potem, ko sem zvedel, da je Sanader ujet, da so ga zaprli v Avstriji. I onda je nastala ena fotomontaža Sanaderja v zaporniški obleki, z ozadjem take lepe avstrijske pokrajine in z tekstom pozdrav iz Avstrije. Tako je po internetu zaokrožilo po celi Hrvaški in je, vidim, bilo zelo dobro sprejeto. Ne? Tako da pravzaprav fotografija lahko tudi nadomesti karikaturo, odvisno pravzaprav od tega, koliko se človek spušča v te fotomontaže. Ne? Za glasbeni utrinek pa so tokrat poskrbeli preloški muzikantje s pevko Polono Barič. Razstava Branka Babiča bo v Dolenjskem muzeju odprta do 1. julija.